SISO, e-učilnica ali portfolio učenca. Sem Viljenka Šavli in danes vam bom predstavila SISO platformo, ki je po svoji funkciji tako e-učilnica kot tudi orodje za izdelavo učenčevega portfolija. Najprej se je potrebno vpisati v sistem, tu je naslov sistema SISO. In sicer izberemo šolsko ali izobraževalno varianto. Treba se vpisati v Sign up free. Ta platforma ima možnost zastonjske variante ali variante, kjer ne plačujemo, in plačljivega dela. Prva oblika, torej tista, ki je zastonj, brez plačila, je dovolj bogata in funkcionalna, da je lahko uporabljena za svoje namene. Vpišemo se kot učitelji. Tu imamo 3 možnosti: kot učitelj, kot učenec in kot starš. Se pravi, ima tudi starševsko funkcijo v sistemu. Vpisali se bomo kot učitelj in predlagam, da se vpišete kar z Google računom, če ga imate, ker je to najlažja pot. Vstopila sem v svojo SISO platformo. Sem uporabnica že dalj časa, vse od začetka, in sem že kreirala veliko učilnic. Vodila vas bom čez ta kratek postopek. SISO namizje je razdeljeno na 2 dela: večje okno, kjer se prikazujejo izdelki, manjše okno na desni, kjer pa urejamo vse v zvezi z učenci, dejavnostmi in razredom. Najprej bomo uredili svoj profil s klikom na ikono v zgornjem levem kotu in nato na ikono Account Settings, kjer se nam pokažejo vse nastavitve. Tu je naše ime, priimek in ime, ki naj se prikaže na zaslonu. Dodati je potrebno tudi svojo sliko, ki jo naložite iz svojega računalnika. Če želite, imate tu je vaš spletni naslov in e-pošta. Lahko dodate tudi telefonsko številko, če želite, vaše geslo, šola, ki jo urejamo, vse o šoli, če želite. Mi smo individualci, torej nismo priključeni kot šola. Potem so pa vse obvestila, ki jih prejemamo v učilnici, in sicer če želimo, da vsako dejavnost, ki se jo opravlja v učilnici, dobimo tudi preko e-pošte, bomo ta gumbek naredili aktiven. Potem, če želimo, da se to tudi pojavi v tablicah, in na isti način aktiviramo. Za vse update in trike, ki jih sistem ponuja, imate tudi enako možnost, da vključite ali ne. Lahko ta naše zapise ali učilnice in dnevnike teh učilnicev tudi arhiviramo in naložimo. In tudi iz arhiva potegnemo zopet v aktivo. Torej, to so bile osnovna navodila za urejanje učilnic, splošnih nastavitev. Ne pozabite vedno, kadar sprejmete, tudi klikniti zeleno puščico, da to potrdite. Pa ustvarimo svojo prvo učilnico. Na sivi gumb, ki je v levem zgornjem kotu, kliknemo in vidimo plus, ki je modre barve, Create New Class, torej ustvari učilnico. Kliknemo na ta gumb in zapišemo ime. Recimo, v našem primeru angleščina, 7B. Določimo tudi seveda starostno stopnjo učencev. Če imamo svojo Google učilnico, Classroom, potem lahko od tam potegnemo vse učence. Če pa ne, pač to je samo dodana možnost. Potrdimo ime učilnice. Naš naslednji korak je urejanje te učilnice. Se pravi, če smo v učilnici, ki je tja, 7B,
urejamo učilnico z orodjem, to je ključek, francoski ključek, ki je v desnem zgornjem kotu. Kliknemo na ključek in tu imamo vse nastavitve same učilnice. Že na začetku vidimo, da tu lahko dodajemo učence in tudi starševski pristop, spodaj pa se razdelijo v različne rubrike. Damo ime razredu, določimo stopnjo, izberemo, tudi lahko določimo, da imamo součitelja pri učenju in ga lahko vpišemo v ta sistem, če smo dva učitelja za isti razred. Potem izberemo barvo razreda, v mojem primeru je modra, imate pa celo skalo različnih barv, ki jo izbirate. Pa še tudi ikonico lahko izbiramo za svoj razred. Recimo, da v našem primeru bo to angleščina, pa bomo izbrali ikonico svet. Vse o učencih. Določimo, kako se bojo učenci vključevali. Če se bojo vključevali z e-pošto, je tukaj ta določitev. Potem pa urejamo učence. Učence lahko urejamo na različne načine. Prvič določimo, da bomo imeli tudi vzorčnega učenca. To pomeni, da bo neznani učenec, s katerim bom jaz preverjala, kako izgledajo moje objave. Okay. Nato se odločimo, ali bomo dovolili, da učenci lajkajo ali všečkajo in komentirajo drug drugega. Tukaj se odločimo, omogočimo ali pa ne omogočimo, odvisno, kaj si želite. Lahko vsakega posebej, lahko oboje skupaj. Nato se tudi odločimo, ali lahko vidijo drug drugega svoje izdelke. Tu je seveda zelo enostavno, se odločiš in potrdiš ali ne. Imenovanje ali objava vseh izdelkov je možna le, če učitelj to tudi odloči, se pravi potrdi. Če imate starejše učence in jim zaupate, to ni potrebno. Če pa imate težave, pa je bolje, da vi sproti pregledate njihove objave. Dovolili bomo tudi urejanje teh stvari in seveda tudi omogočimo vzorčnega učenca, ker je to zelo prikladno za učitelja, da pregleduje. O družini, če se vključuje starše, seveda imamo tudi posebno poglavje in se odločate o tem, kaj bo starš lahko videl. Naslednje so možnosti, da vsa naša gradiva damo v mapice in tako sortiramo zadeve, če to želimo. Še posebej, če delamo celo leto in lahko delamo mapice po temah v letu ali pa če učimo v nižjih razredih po šolskih predmetih. Spodnji del, kjer so skills, je predvsem namenjeno tistim plačljivim delom, kajti v svetu obstaja neka rubrika posebnih spretnosti, ki jih bo učenec dosegal in jih tudi ovrednoti in ocenjuje. Vse ostalo je pa še možno, in sicer, da vse izdelke, vse slike in videe, ki so objavljeni, se lahko avtomatično shranjujejo v vašo knjižnico slik in video, kar pomeni pa tudi veliko balasta, zato o tem dobro premislite, če si to želite ali ne. Tudi določimo lahko video kvaliteto, ali višjo ali nižjo, neko srednjo, če imamo veliko videov v letu. V tem zadnjem delu pa se lahko odločamo, da razred arhiviramo, kadar ga ne uporabljamo in ga kasneje lahko zopet tudi aktiviramo. Tako, to so stvari, ki jih določamo v učilnici. Naslednje so učenci. Odločimo se, kako bomo delali z učenci. Ali bojo učenci se vključevali v SISO z Googlovim računom in svojo lastno e-pošto ali ne. Če imate učence, ki imajo Googlov račun, boste rekli yes in boste to potrdili. Ko to naredimo,
se nam prikaže celoten banner, celotno obvestilo, kako je postopek vpisovanja. To obvestilo lahko pošljete po e-pošti učencem z vsemi navodili. V teh navodilih imamo posebno besedno kodo, ki jo lahko samo kopiramo in pošljemo po pošti ali pa celotno shranjeno obliko. Če pa naši učenci nimajo e-pošte, bomo kliknili na nov in potem se moramo odločiti o dveh stvarih. Lahko imajo učenci po 3 eno tablico ali pa vsak učenec svojo tablico. Če imate take, ki delijo, recimo, da izberemo, da ima vsak svojo, potem se lotimo vpisovati imena učencev. Na primer, vpišem prvega učenca. To je ena izmed poti in dolgotrajna. Pravi, vpišemo vsakega učenca posebej ali in naslednjega in tako naprej. Če pa, in to potrdimo, če pa imamo celo listo učencev in imamo to listo tudi že v Wordovem dokumentu nekje napisano, potem je najbolje, da to pokopiramo. Vsakega učenca moramo imeti v svoji vrstici, listo kopiramo in kliknemo na to povezavo, odpre se okno in v to okno vključimo vse naše učence. Kot vidimo, lahko še vedno dodajamo učence, seveda pa moramo vedno, ko neko aktivnost opravimo, klikniti na zeleno kljukico in zadevo shraniti in potrditi. Za zaključek tega prvega videa bomo samo pogledali, katere učence imamo vpisane v tej učilnici. To vidimo na desni strani, imamo vzorčnega učenca in imamo vse učence, o katerih smo govorili. Kot vidite, pri vsakem piše, da nima še nič objavljenega. Naslednji del, kako delamo v učilnici, pa v naslednjem videu. Nasvidenje.